Boštjan, evo, pred reprezentanco in nov izziv, evropski izziv tukaj v Franciji. Ti si že dolga leta igralec v francoski ligi, poznaš nasprotnika, poznaš njihovo mentaliteto. Kakšen nasprotnik so Francozi? Kako bi jih opisal na kratko? Ja, Francozi so zelo dobra reprezentanca, so zdaj že kar nekaj časa v skupini A. Igrajo hiter, trd hokej in so bili za nas zadnje čase dokaj neugodni. Ampak to ne sme biti vpliv na nas, mi bomo mogli jutri premagati in to je naš cilj. Zdaj, njihove prednosti in slabosti poznamo, poznamo tudi naše. Kaj bi stal pri svoji reprezentanci? Kje je tista naša prednost, ki bi jo lahko naučil v zmago? Naše prednosti bi rekel, da so izkušnje, pa to, da se že vsi igralci zelo dolgo časa poznamo, da smo homogena ekipa, da imamo dober ekipni duh, to je naša prednost. Pa tudi se mi zdi, da imamo nekoliko starejšo ekipo kot oni na tem turnirju. Reprezentanco znova vodi finski strokovnjak Kari. Kakšne so razlike dela pod finskim strokovnjakom, kot pa predtem pod nekaj let je bilo pač slovensko trenersko jedro? Ja, razlika je v tem, da so sestanki v angleščini, kaj več pa težko povem, ker smo to je šele naš drugi dan skupaj, tako da težko eno oceno dam v tako hitrem času, ampak zaenkrat je vse zelo pozitivno, vsi se zelo trudimo, da bi se prilagodili na novemu sistemu, ki ga moramo še nekako izpiliti. Slovenska reprezentanca na tem turnirju je dokaj močna. Jutri bo 400. tekma, jubilejna tekma slovenske reprezentance. Bi lahko napovedal, ne vem, recimo končni zid. Končni zid, da bi napovedal, jaz bi rekel 4-2 za nas. Dobro, najlepše hvala in srečno. Hvala tebi.